Namaste. En Ljubljana se taj bi rada še malo spregovorila pri manifestiranju željenih stvari, dogodkov, situacij, še nekaj, kar je v bistvu zelo pomembno. In sicer, ali je pomembnejša vizualizacija željene stvari ali čutenje? Torej, to je nekako, ta dva vprašanja sta v bistvu nekako najbolj poglavitna in najbolj v bistvu tudi pomembna. Poleg tistega videa, kjer sem omenjala v bistvu to razliko med čustvi in občutki. Sedaj se bom pa dotaknila še primerjave med samo vizualizacijo in v bistvu samim čutenjem. Oziroma, kakšna je najboljša kombinacija in v katerem primeru je najboljša kombinacija v bistvu med tema dvema orodjima, če jih lahko tako poimenujem. Torej, sama vizualizacija je lahko uspešna, torej, ko vi popolnoma ustvarite v svojem umu, torej v svojem notranjem očesu, popolno sliko tega, kar želite. To ne rabi pomeniti, oziroma ne pomeni, da vi morate natančno vse do pikice skonstruirati s svojimi mislimi. To enostavno pomeni, kaj je tisto ključnega pri vaši vizualizaciji, kaj je ključno tisto, kar označuje, da vaše želje. Torej, ako, na primer, želite manifestirati več denarja, torej, ne rabite vizualizirati celoten proces, kako boste prišli do denarja. Ne rabite določati časovni okvir v tej vizualizaciji, še najmanj pa način. Torej, mi ko določimo način, na kakšen način se bo nekaj udejanilo, zmanifestiralo, smo omejili kreacijo, oziroma kreatorja, ki je vse izvor vseh stvaritev, ki so že v bistvu manifestirane. Le mi moramo biti toliko bolj odprti in čuteči, da lahko to prejmemo v svojo dimenzijo, v svojo realnost, v svoje življenje. Torej, vizualizacija je samo sprožilni moment, oziroma, pardon, sprožilec. V bistvu je samo sprožilec. Torej, če si vi želite več denarja, si vizualizirate denar ali poln kufer denarja ali kakorkoli, ali pač neko miselno podobo, ki je fokusirana. Ne rabite iti v celoten proces predstavljanja, ker s tem izgubljate veliko energije, hkrati so pa možne tudi velike napake, da si zapomne vaš um vse to. In pri vizualizaciji treba najprej, preden se začnete manifestirati, je treba se izvaditi v vizualizaciji. Torej, dobro si predstavljati nekaj časa, kaj je tisto, kar si želite, preden boste vstopili v manifestacijsko kontemplacijo. Torej, če ste že v nekaj dneh oblikovali, torej, jasno slikovno podobo tistega, kar želite, potem je samo to pomembno, da je jasno in ostro ta slika postavljena v umu. Čim manj detaljev. To je zelo pomembno. Čim manj detaljev, ampak tisto, kar je vizualizirano, da za vas resnično predstavlja to, kar kličete, kar manifestirate. To je tisto pomembno. To je tisto pomembno. Naprimer, če želite manifestirati ljubezenski odnos, ne rabite si predstavljati celotnega spoznavanja, ampak samo tisto, kar vam
Torej, tista slika, ki vam najbolj predstavlja ljubezenski odnos. Pri ljubezenskem odnosu bi nadodala še nekaj zelo pomembnega. Da pri vizualizaciji ne uporabljate dotičnih oseb, konkretnih oseb, ker to je že področje v bistvu magije. Torej, vaš partner, ki si ga vizualizirate, naj ne bo nekdo, ki ga poznate, ki ste ga videli. Ker namreč potem se je vedno v vprašanju svobodna volja nekoga drugega. In zna se zgoditi, da manifestacija vam ne uspe. Ker namreč volja tistega človeka ni, da je skupaj z vami v vezi. To je zelo pomembno. Torej, mora biti brezosebno, ne sme biti oseba. Prav tako pri nobeni v bistvu obliki manifestacije, kjer so potrebne osebe ali nekako vse to skupaj je pogojeno za ljudmi, dejmo se resnično izogibati vizualizaciji resničnih ljudi iz zasebnega ali poslovnega življenja. Namreč vse, kar sejemo, bomo tudi poželi. Zato je to tako pomembno. Torej, vizualizacija tistega, kar želimo doseči, je samo nekaj. Je samo forma, v katero je sedaj treba vlivati gorivo. Pogonsko gorivo. To, kar bo to vizualizacijo namagnetiziralo, je dalo moč. To pa je ljubezen. Ampak ne ljubezen iz čustvene plati, temveč ljubezen iz občutkovne, torej iz področja srčne čakre. Lahko je tudi z področja nižjih čakr, ampak da se ne vpletajo čustva, ampak samo občutki. Torej, občutiš to vizualizacijo kot resnično in otipljivo. Torej, znotraj te vizualizacije uporabiš vsa čutila. Torej, notranje občutiš tisto stvar ali fantazijsko osebo, kakorkoli, da jo dotikaš. Občutiš živi dotik v tej vizualizaciji. Vonjaš, občutiš živi von. Vidiš in slišiš, okušaš, če je potrebno. Torej, vse je treba resnično to znotraj sebe, znotraj tega, te manifestacijske seanse, tudi doživeti. Ravno ta čutenja spodbudijo in napolnijo vizualizacijo, ki je samo forma, s tem gorivom. Potem naprej potenciramo še z enim občutkom. Ta občutek je, da se je stvar že zgodila. V resnici se je zgodila, samo da to, kar kličemo, imamo v paralelnem svetu. Torej, ko mi gremo v čutenje, da smo že prejeli, da že imamo tukaj in sedaj, fizično to občutimo znotraj te manifestacijske seance. Tukaj je, imam. In kaj je potem, da še bolj užgeta ogen manifestacije? Je pomembno, da izlivamo ljubezen in hvaležnost, za kar smo prejeli. To je pa tisto najmočnejše gorivo. Torej, izlivamo hvaležnost Bogu, kozmosu, kreaciji, kakorkoli vi to imenujete, razumete, ni pomembno. Najpomembneje je, da teče ljubezen in hvaležnost. Zelo pomembna stvar pri vsem tem je, da ko vi to resnično naredite, se več ne
vraćate i ne ponavljate. Zato sam rekla na začetku da je pomembno da najpre par dni vadite vizualizaciju željenega. Šele potem grete u manifestacijsko seanso u kateri boste upravili omenjena čutila in občutke. Torej, ko končate? Končate s hvaležnostjo in zapovedjo ali afirmacijo, kakor želite, da je ta stvar že udejanjena. Kot sem prej omenila, se ne vračamo več k temu. To je faza mirovanja, ko je prepuščeno kozmosu, Bogu, kakorkoli, da on odredi, kdaj in na kakšen način, iz katerega izvora bo vse skupaj se to zmanifestiralo. Prepustite modrosti Boga, da on določi in on v bistvu udejani skozi vas to željeno stvar. Tu pa pridemo do enih zelo pomembnih kvalitet. To je vera in brezpogojno zaupanje v tega Boga, da vam je že dal, kar ste klicali. In da vi samo dovoljujete, da on iz svoje modrosti presodi, določi, kateri čas je najprimernejši, da vi to prejmete. In način. In če boste izpoštovali te korake, ni druge, kakor da prejmete tisto, kar ste klicali pri očetu, pri Bogu, kozmosu, kakorkoli to imenujete. Pri celotni zgodbi pa je zelo pomembno, še enkrat bom omenila, upoštevati karmični zakon. Zakon setve in žetve. Če je kakršenkoli egoistični vzgib, egoistični mislim v tem, da bo nekdo oškodovan zaradi vaše manifestacije, potem tega ne počnite, ker kar boste posejali, boste tudi poželi. Torej, delujte. Obilje je vse posod. Zadosti, od nikogar ne boste nič vzeli. Ampak le ne upletajte določene, konkretne osebe v svoje vizualizacije in bo vse dobro. Tako, rada vas imam, bodite mi dobro, počasi se že noči in jaz ga počasi meditirati in rada vas imam. Namaste!